smo zadnjih dveh, treh, mogoče štirih dneh dobili vrsto nekih sporočil, vrsto nekih opozoril, tudi dokumentov, ki včerajšnje izvajanje gospe Bratušek negirajo. Gospa Bratušek je včeraj zelo jasno rekla, da nima nič s prodajo Mercatorja, da nima nič, da se to ne bo mešalo in tako dalje. In je krivdo gladko spet zvalila na leto 2005 in tisti sestanek v kabinetu predsednika vlade, čeprav vsi vemo, da so vse inštance to preverjale in da je celo Evropska unija v končni fazi dala piko na i tistim prodajam iz leta 2005, govorim o Mercatorju do pivovarne Laško in Istrabenza takrat. Ampak očitno je po 7 letih spet pokazala tja, ne, kjer pač nekateri zelo radi gledajo. Ampak to, da je pokazala tja, kjer nekateri radi gledajo, je pravzaprav me še bolj spodbudila k temu, kar je postavljeno kot poslansko vprašanje. Namreč vprašujem je o njeni vlogi pri prodaji Mercatorja. Glede, evidentno je, ne, tudi nekateri ste že poročali o tem, ne, da ste se v mesecu marcu sestala kupec gospod Todorovič in pa gospod Janković. Ona pravi, da po uradnih informacijah nič ne ve, da bi se sestala. Ne, zanima je že uradne, ne pove, kar ve o tem. Glede, ni čisto normalna zgodba. Zelo jasno je, kako se je vlada, kako je vlada kadrovala KAT, SOT, NLB, nadzorne svete, uprave in tako naprej. Da se je minister Šufar izjemno angažiral, a ne? Sedaj, ko pa te iste pravne osebe skupaj s povarno Laško prodajajo Mercator, pa roke stran, a ne? Pa roke stran, nič ne vemo o tem pravi. Pravi celo, da nima nobenega vpliva, ne, da bi se lahko vmešavala. Hkrati treba reči, ne, da vse kaže, da je gospod Todorovič imel vsaj njeno tiho soglasje. Tiho soglasje zato, ker so se vsi ostali kupci in nadzorniki potem zelo hitro v enem tednu uskladili in rešili situacijo in Mercator prodali. Čimer, naravno, mi ne nasprotujemo v sečerčni prodaji Mercatorja. Leta 2011 je bila gospa Bratuškova tamle na finančnem ministrstvu, takrat je gospod takratni minister dr. Križanič seveda ostro nasprotoval prodaji Mercatorja, da ni govoril o nacionalnem interesu in tako dalje, govoril o sovražnem prevzemu, ona pa je seveda vse to podpirala. Ne? Torej, takrat je bil sovražen prevzem, takrat bi naj šlo za nacionalni interes in tako dalje, da bi bila cena enkrat višja kot danes. Danes pa cena enkrat manjša. Zdaj, treba reči tudi to, ne, da še nekatere druge okoliščine precej jasno kažejo ta njen vpliv. Prvič, gospod Damjan Janković ima v lasti, kot lahko vidite iz javnih podatkov, 60.680 delnic Mercatorja, za kar v prodaji pod pogoji, ki so zdaj določeni, dobi 7,2 milijona evrov. Vi pa veste, da je gospod Janković sam izjavil, ne, da je posel 1,2 milijona evrov in da mu tu pa tam tudi te vrne ta sinova. To se pravi, da gre za lastni interes za prodajo Mercatorja. No in jaz v zvezi s tem seveda sprašujem predsednico vlade po kontaktih, ki jih je imela z tistimi, ki so odločali v prodaji, z člani nadzornih svetov, uprav, in tako dalje, seveda v primerih teh večjih subjektov. Nekateri podatki kažejo celo na to, da se je sestala z njimi. Ne? Da se je sestala z njimi tako z gospodom Medjo, ali Medjo, z gospodom Zorkom, kot tudi z gospodom Baržičem. Seveda jaz sprašujem jasno, ali obstajajo v tem zapisniki, ali ne obstajajo, ali je bilo to tajno, ali ima kaj zaskrivati ali ne. Drugo, sprašujem jo seveda o tem, da je to prijavila Komisiji za preprečevanje korupcije, ker je to dolžna prijaviti, to veste, tudi telefonski klic bi bil dolžen, je dolžna prijaviti in tako naprej. Skratka, postavljam ji 5-6 vprašanj, ki jih boste dobili, ki bojo pravkar javno objavljena, tako da s tem ni problem in ni smiselno, da ta vprašanja posebej berem. Gre pa za torej, informacije, gre za to, da je splet okoliščin preprosto tak, da
se želi, kot kaže gospa Alenka Bratušek, pomakniti nazaj s temi svojimi mehkimi izjavami, da nič ne more, ne? Uradno, ne, ne uradno, pa očitno, očitno na osnovi vseh teh sestankov, na kateri smo bili upozorjeni s temi predajalci, nadzorniki, lastniki in tako dalje, pa je očitno posel gospe Bratuškove še kako dogovoren z gospodom Todorovićem, odnosno ima gospod Todorović vsaj tihi pristanek. Poslanska vprašanja, poslanska vprašanja šestih je, bodo objavljena na spletni strani. Hvala.